Brokoli za juho sebiš. Je mogoče taški meški, ali? To je ena taka zanimljava. Čas je za risanke. Hop, Oto. Vsak dan od 6 zjutraj do 10 zvečer. Neskončno zabavne risanke. Sinhronizirane v slovenščino. Pop Oto vas pričakuje v paketu Pop Nonstop. Naročite ga pri svojem operaterju. Na televiziji so risanke na Pop Otu.